done. Dobar dan. Uvodoma želim v imenu Nove Slovenije izraziti iskreno sožalje vsem žrtvam terorističnih napadov v Bruslju. Šlo je za strahopetni napad na Evropo, šlo je za napad na vrednote Evropske unije. Ko islamski državi gorijo tla pod nogami, se odloči za strahopetni napad na nedolžne žrtve. Vsa ta dejanja kažejo to, da je največja nevarnost za Evropo in Evropsko unijo druga in tretja generacija priseljencev, ki se niso uspeli integrirati, ampak so se celo radikalizirali in to so tisti, ki danes širom Evropske unije pripravljajo in tudi izvajajo teroristične aktivnosti. Zdi se nam zaskrbljujoče to, kar se je pokazalo v primeru Abdelsana. Ta človek je uspel, da se je v eni izmed pomembnih evropskih prestolnic skrival kar 4 mesece, kar govoril prid temu, da očitno določena družbena in socialna omrežja v teh mestih to vrstne zločince skrivajo in jih podpirajo. In to je tisto, kar me oziroma kar nas v Novi Sloveniji izjemno skrbi. Po poročanjah, pa glede na podlagi javno dostopnih poročil številnih obveščevalnih služb kaže, da se je taktika islamske države v zadnjem času bistveno spremenila zaradi vseh izgub, ki jih imajo na terenu in zaradi padca morale. Morate razumeti, da je še leta 2004 islamska država obvladovala kar 1/3 Sirije in 1/3 Iraka. V zadnjem obdobju so izgubili najmanj 20% ozemlja, ki so ga obvladovali. Poleg tega pada morala borcem islamske države, ker nekaj jih je v zadnjem obdobju prestopil nazaj, bom rekel, na zmernejšo vladno stran. In v zadnjem obdobju ste imeli tudi primer, ko so celo razkrili celotni seznami podatkov, kdo so te islamski borci. In da bi islamska država parirala zahodnemu svetu oziroma tem vojaškim operacijam, ki jih zahodni svet izvaja v Iraku in Siriji, so se odločili za taktiko širjenja strahu v Evropi in poskušajo v Evropo spraviti čim več terorja, čim več strahu, zato lahko neverjetno pričakujemo, da poleg pariških, zdaj bruseljskih napadov, to žal ne bo edini napad in da lahko v prihodnosti še marsikaj pričakujemo, zato moramo biti previdni. Sporočilo, ki ga zločinci in te teroristi hočejo dati ali pa ga nam sporočiti, je jasno in preprosto. Želijo uničiti naše vrednote, želijo uničiti naš način življenja, ampak eno je jasno, da z nasiljem in terorjem tega ne bojo mogli storiti. In da ta njihova strahopetna dejanja zgolj krepijo solidarnost Evrope in pa tudi Evropske unije in Evropo še bolj medsebojno povezujejo. Vsekakor s terorjem ne morejo doseči njihovega glavnega cilja, to je uničenje neverne Evrope, lahko pa zasledujejo kratkoročen cilj. Jaz mislim, da je kratkoročen, ali pa po podatkih, ki jih imam, vem, da je kratkoročen cilj islamske države povečati napetosti med nami, večinskim prebivalstvom in raznovrstnimi manjšinami, ker bo to vrstno nezaupanje postavilo še določeno večjo stopno etikiranja sovraštva. To pa je ključna podlaga za radikalizacijo posameznih manjšin, s čimer pa se ponovno zagotavljajo borci islamske države. Ker živimo v svetu, ki je nevaren in kjer praktično zločinci ne poznajo nobenih več meja, mora vsaka država postoriti vse, da se samo zaščiti. Zaradi tega tokrat v Novi Sloveniji ponovno podarjamo in dajemo predlog, da se proračun države za
varnostni in obrambni sektor poveča. To je minimalno, kar ta država more storiti za zagotovitev varnosti svojim državljanom. Ne bi bili v tem edini, druge naše partnerice oziroma države članice Evropske unije so začele z izdatno povečevanjem sredstev za obrambni in varnostni sektor, začeli so zaposlovati nove ljudi v varnostnih in obveščevalnih službah in to je tisto, čemer mora slediti tudi Slovenija. Slovenija ni več varnostni balonček, lahko vsakodnevno vidite, da se vse te nevarnosti in napadi z dneva v dan bolj približujejo Sloveniji. Jaz ne želim strašiti, želim pa storiti vse kot poslanc, da bi naša država naredila vse, kar je v njeni moči, da zagotovi čim večjo varnost državljanom. In tukaj se ni možno več kaj sprenevedati, vse je povezano z denarjem. Vem, da če nekomu daš, moraš drugemu vzeti. Vse v Novi Sloveniji smo pripravljeni ta bremena prevzeti, da na določenih področjih zmanjšamo proračune zaradi tega, da jih lahko na obrambno-varnostnem sektorju povečamo. Jaz bom tukaj naredil piko, nadaljeval bo pa glede našega obiska zunanjega ministra Hrvaške v Sloveniji, gospod Horvat. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Morda dovolite stavek ali dva še na temo današnjih terorističnih napadov v Bruslju. Glede na to, da smo vstopili v veliki teden, želim morda nekoliko simbolično povedati, da državljani Evrope nikakor ne bomo dovolili, da bi teroristična organizacija, tako imenovana Islamska država, Evropski uniji prizadajala veliki petek. Tega ne bo, nas povezujejo skupne vrednote in verjamem, da bomo po današnjem terorističnem napadu v Evropi še močnejši. Našemu diplomatu, ki je bil v terorističnem napadu ranjen, želim v imenu Nove Slovenije čim prejšnje okrevanje in vsem, ki v bruseljskih inštitucijah delajo in so doma iz Republike, v Republiki Sloveniji, sporočam, da smo v teh težkih časih mi danes v mislih z njimi. In sedaj, glede današnjega obiska šefa hrvaške diplomacije pri ministru Erjavcu. Kot veste, sem v petek zunanjega ministra gospoda Karla Viktora Erjavca pozval k razmisleku, da bi mora biti ta obisk preložili. Razlog je bil najmanj eden in to je ta, da je hrvaška misija pri Združenih narodih, članice Združenih narodov obveščala in Slovenijo prikazovala v slabi luči. Češ, da smo mi krivi za lansko letno mednarodno vohunsko afero in tako naprej. Gospoda Erjavca sem tudi pozval, da prouči vsebino tega pisma, ki ga hrvaška misija širi med članicami OZN in da arbitražnemu sodišču sporoči, da gre za eklatantni primer kršenja 10. člena arbitražnega sporazuma. Za arbitražni sporazum, za to mednarodno pogodbo so se državljanke in državljani odločili tudi na referendumu in za nas je to ta trenutek edina pot, kako določiti mejo med Slovenijo in Hrvaško. Mimogrede naj povem, da nas v Novi Sloveniji nekoliko čudi, da Hrvati Republiko Slovenijo za nekaj obtožujejo, potem pa ne pridejo na sodišče, da bi to dokazovali. Nasprotno, postopek na sodišču, kljub temu, da so bili povabljeni, bojkotirajo in jaz seveda verjamem, da danes oba ministra pravzaprav o arbitražnem postopku, o procesu, kaj dosti nista govorila. Zadeva je na sodišču odprta, sodišče dela naprej, kar je njena zadnje sporočilo tudi v svoji izjavi za javnost v petek. Gospod Marko Kovač veliko govori o nekih drugih rešitvah, ki da bi bile boljše za obe države,
to, kar govori o nekem soupravljanju Piranskega zaliva, to za Slovenijo preprosto ne pride v poštev. Preveč izkušenj imamo z našo sosedo in verjamemo, da takšna zadeva ne bi funkcionirala. Zdaj je potrebno počakati na odločitev arbitražnega sodišča in potem to odločitev tudi spoštovati. Še kakšno vprašanje? Da, menite, da bi morala Slovenija, vemo, da po televizijskih napadih, ko govori iz novembra lani, ni dvignila stopnje ogroženosti v Sloveniji, menite, da bi bil morda zdaj pravi trenutek, kdaj je tisti čas, ko bi lahko vlada razmislila o tem, kot je meni znamen, ima tudi spet za nacionalno varnost in skica. Prva stvar, ki bi mogla v Sloveniji spremeniti, je narediti drugačne stopnje, kako beležimo stopnje ogroženosti. Slovenija ima zdaj tri različne stopne in praktično smo na srednji ravni in če povišemo v tisto največje, potem smo že skoraj v vojnem stanju. In jaz mislim, da bi bilo pametno to lestvico spremeniti v petstopensko, kar pomeni, da bi ob tovrstnih zadevah, kot so se zgodile, zdaj lahko vse premikali stopno iz recimo tri v štiri in tako naprej. Ker zelo velikrat se zdaj v Sloveniji ustvarja občutek, da praktično okrog nas poka, se marsikaj dogaja, pri nas se pa stopnja ogroženosti ne spreminja, ker pa seveda ni res. Vse nam na komisiji službe poročajo, da one spreminjajo svoj način delovanja, tudi povečajo čuječnost, povečajo določene ukrepe na mejah in pa tudi v sami državi, se pravi, se nekaj spremeni, je bolj intenzivno delovanje, ampak na lestvici ogroženosti se to ne pozna. Jaz mislim, da je ta lestvica še vedno na nek način reliktišnih časov, ko je bila Slovenija izjemno varno toček sredi sveta in ko nam še na misel ni prihajalo, da se karkoli nemogočega lahko zgodi. Od takrat dalje imamo to tristopensko lestvico, ampak glede na situacijo v svetu, jaz se resno predlagam vsem tistim, ki lahko v teh stvarih odločijo, da razmislijo o petstopenski lestvici. Tudi mislim, da bi bil odnos do državljanov, pa tudi neko zavedanje vseh nevarnosti, ki se dogajajo v družbi, mnogo večji in preglednejši, če bi imeli to vrstno lestvico. Hvala lepa.